Izmenjava dobrih praks med društvi ter predstavitev novih programov je ob vprašanju, kako še razširiti ljubezen do športne rekreacije, rdeča nit vsakoletnega strokovnega srečanja, ki ga pripravlja Športna unija Slovenije. Želimo, da to promocijo naredimo, da čim več ljudi spozna, kako pomembna je športna rekreacija za vse nas ljudi. Kot veste in že dokazano je, da šport in zdravje sta tesno povezana. Redna telesna dejavnost nam namreč ob kakovostnem preživljanju prostega časa omogoča samostojnost gibanja tudi v starejših letih. Z rekreacijo se vse več ljudi ukvarja, ker se zavedajo pomena tega, ampak težava, ki pa se jo zavedamo, je pa ta, da se ne ukvarjajo pod vodstvom, organizirano in vodeno, bolj individualno. Pomembna je tudi prehrana rekreativnega športnika. Jaz sem zelo kritična, predvsem do vseh dopolnil na beljakovinski ravni. Menim, da ukoliko rekreativni športnik zaužije dovolj beljakovin s hrano, tega ne potrebuje. Naša hrana je še vedno prebogata. Za vse, ki doslej telesni dejavnosti niso posvečali časa, takih naj bi bilo v Sloveniji po nekaterih podatkih celo 50%, pa je dobrodošla novost knjižica Zdrave vadbe. Tisti, ki konča ta program, je potem sposoben se pač na nek način vključiti v kakšno drugo telesno dejavnost. Vsi pa vemo, da je telesna dejavnost oziroma telesna nedejavnost eden večjih problemov v vseh družbah v razvitem svetu. Za zdrav življenjski slog pa vsekakor ne bo dovolj, če bomo vsebino zgolj prebirali.